Let's go!
Thank you.
časti, prego igrali Šivkore, Mitja Malko. Thank you.
out. Thank you.
39, Rijako Bizjak! Thank you.
strelec Repka, igralec številko 10, Stjepan Oštrek. Popravljena je bila menjava pri gostih iz igrišča, če je igralec številko 9 Mitja Malko, namesto njega je igralec številko 7 Samo Žali. Prvi rumeni karton pri domačih, prvi igralec številko 24 Vedran Vinko. Thank you.